Isto, ko je pa tukaj zelo pomembno, je pa, naredili smo korelacijsko analizo, namreč rezultate teh organizacij smo potem vseh, ki so sodelovali v tej anketi, smo jih klasificirali po Likertovi lestvici od 1 do 5. V svojem predstavitvi sem predstavil raziskavo, ki sem naredil v slovenskih organizacijah glede značilnosti vloge vodi sistema kakovosti v organizacijah in smo ugotovili, da pravzaprav ta vloga ni čist prava, da se bo bodočnosti mogla spremeniti. Predvsem se bojo mogli vodje sistema usmeriti v organizacijski razvoj. Ne? To je ključna zadeva pri tej zadevi. Ne? Postili bojo pa nekatere sedanje naloge, ki zdaj le opravljajo.